o Francki na in Franckah za šangajskim vozom v drugem delu pogovora z rektorjem Univerze v Ljubljani. Pa tudi o tem, kaj se bi lahko spremenilo v prihajajočem zakonu o financiranju visokega šolstva in kakšna je sploh naša perspektiva razvoja visokega šolstva tja do ne tako daljnega leta 2030. Rektor Univerze v Ljubljani še vedno z mano, dr. Stanislav Pejovnik. Mal groba ocena, ampak vendarle, ne, v Sloveniji imamo eno Francko na šangajskem vozu, ki sedi bolj pri zadnjem kolesu, ne, in pa tri Francke, ki tečejo za tem vozom in glede na razmere in financiranje vprašanje, če bodo lahko na ta voz kdaj vstopile. Vi ste med 401 in 500 mestom med najbolj uveljavljenimi in najboljšimi univerzami na svetu, kot sem dejal prej, prvi Harvard, drugi Stanford. Potem pa imamo recimo med vzhodnimi, azijskimi, recimo Tokio na 21. mestu, Evropa, centralna, 23. mesto, Curih, ne? ETH je posebna zgodba. Ampak gledajte, zakaj tako prevladuje zahodni svet, predvsem Velika Britanija, kar je zanimivo, recimo me je presenetilo, Oxford je že 10. na šangajski lestvici, zakaj ta zahodni svet prednjači, ko pa si Evropska unija zadala cilje, smelje, da želi biti perspektivna v vseh pogledih in najbolj hitreje razvijajoče se gospodarstvo na svetu. Tudi bolonska reforma je šla v ta smer, ampak številke govorijo nekaj drugega. Lejte, zelo zanimivo temo ste načeli. Postavili ste vprašanje, kaj naredi dobro univerzo. Kdaj je neka univerza res dobra univerza? Dobra univerza mora izpolnjevati najmanj tri pogoje. Mora imeti najboljše učitelje in mora imeti najboljše študente. In mora imeti praktično skoraj da neomejene možnosti za kvalitetno delo. Take pogoje ustvariti je v nekem mehnem sistemu, kot je Slovenija, nemogoče. In mi nikoli ne bomo mogli konkurirati recimo tem top 10, ne, 10 najboljšim. Če imajo večji proračun kot naša država. Ne, tukaj ni vprašanje proračun. To je vprašanje okolja, v katerem univerza deluje. Ni dovolj samo denar. Je treba biti toliko pošten, pa je treba biti. A ne? Vendar, v Ameriki teh top 10 univerz, med katere spada tudi Harvard, ne, z družboslovnega področja, in to se pravi, nimajo samo tehniških univerz, ne, ampak teh 10 univerz je v visoki meri tudi korekcijski faktor za njihovo nacionalno gospodarstvo. Amerika ima seveda tržni sistema, ne, ga seveda neguje kot punčico očesa, vendar ima pa nekaj korektivnih faktorjev. Recimo megaprojekte, Apollo, Manhattan in tako. Ne, to so resnično mega, mega projekti, ki jih praktično nobena druga država ne zmore. Ima multinacionalke, ki odstopajo od tržnega sistema. Multinacionalke imajo svojo notranjo strukturo in delujejo na svoj lasten način. Povrh vsega ima pa velik možganski trust, ki ga predstavlja teh 10 največjih univerz in znotraj teh 10 največjih univerz, najboljših na svetu, a ne, se ustvarjajo nove zamisli, nove ideje, ki v okolju, v katerem te univerze delujejo, so tudi izvedljive. In najdejo svoje mesto Stanford, a ne, Silicijeva dolina in tako naprej. Najboljše profesorje in najboljše študente se žal da kupiti. Vi lahko najboljše profesorje privabite z dobro plačo, pa to ni glavno delo, ne? Ampak z dobrimi pogoji za delo in z veliko slavo. Biti profesor na MIT-u, biti profesor na Harvardu je statusno vprašanje. Ne more vsak biti profesor nam. To pomeni, vi univerze brez velikega denarja, ki je sicer tudi prisoten, privlačijo najboljše ljudi. Najboljše študente pa preprosto kupijo. Imajo podoben sistem, kot je v športu, headhunter je lovce glav in ti po vsem svetu iščejo najboljše maturante, jih vabijo, jim dajo štipendije. Čeprav so osnovne šolarine na teh šolah strahovito visoke in si jih lahko privoščijo najbolj bogati ljudje, ki upišejo svoje otroke to za status, pa
študente z velikim potencijalom, z visokimi sposobnostmi, pa preprosto kupijo. In na tak način ustvarjajo sredino, v kateri vre, vse vre od znanja, vse vre od tekmovanja po iskanju nekaj drugega. Imajo praktično neomejene možnosti z raziskovalno opremo. Tukaj v resnici nastajajo najboljše možne ideje. Torej, vprašanje je tudi v miselnosti in okolje, torej, ki obdaja okolje samo univerzo. Okolje je za univerzo zdaj pa poglejte, pomembnejše od denarja. Vi ste bili 77. v Stuttgartu, potem ste bili tehnične univerzitet Graz, pa bili ste tudi, mislim, da North Carolina ste bili gostujoči profesor leta State, ja. Ja, 97, tako da je bilo, ali 97. Skratka, kakšna je torej razlika tukaj, dobro, zdaj ste ameriški model ste obdelali, recimo ta germanski del, koliko mi zaostajamo za njim, ker zdaj recimo mi po nekaterih podatkih je Univerza v Ljubljani 29. v Evropi. Gledano zdaj ta nekdani vzhodni blok, če se tako izrazim, pa je tretja za Karlovo pa Masarykovo univerzo. Ne? Ampak je cilj, da se Univerza v Mariboru, v Ljubljani primerja z Masarykovo in Karlovo univerzo v Pragi, ali bi se želela spogledovati tudi s katero drugo v Evropi? Lejte. Vse te lestvice imajo določene pomankljivosti. Ne? To moramo vedeti. Univerza v Ljubljani bi z večjo internacionalizacijo, če bi imeli večje število tujih profesorjev in večje število tujih študentov, mirno lahko prišla na top 200. Mirno. To je dosegljiv cilj. Ampak to je približno tudi končni cilj, da ne bomo pretiravali. Ja, ampak ste med 3% najboljših na svetu. Ampak lahko bi bili med 1%. To je približno 200. Ne? To je, jaz sem trdno prepričan, da bi Ljubljanska univerza, da je že sedaj blizu temu ne? In da v resnici sodi tukaj nekje v procent najboljših univerz na svetu. Je pa seveda res, da je taka velika univerza, da ima prednosti in pomankljivosti. Vendar, na teh prvih 200 mestih ni nobene majhne univerze. So samo velike univerze, ne, take kot Ljubljanska ali večja. Ne. In kritičen, kaj je problem, zakaj mi recimo dosegamo res dobre rezultate samo v nekaterih konicah, špicah. Zaradi tega, ker en profesor brez ustreznega raziskovalnega ozadja z nekaj doktorskimi študenti, z nekaj kolegi, z ustrezno opremo, šele tvori kritično maso. In če hočeš biti v svetovnem prostoru resnično dober, moraš imeti kritično maso. Naše univerze, posebej to velja za univerze, ki nam sledijo, Maribor, Primorska, takšne kritične mase šele ustvarjajo, pa tudi v Ljubljani. Imamo tukaj veliko zadreg, nimamo dovolj notranje mobilnosti. Jaz se pogosto šalim, pa naj mi bo dovoljeno povedati tudi tukaj, da je mobilnost univerze navzven večja, kot je mobilnost univerze navznoter. Da je včasih težje spraviti študenta iz ene fakultete na drugo fakulteto, kot iz naše univerze recimo v Nemčiji ali kam drugam. In tukaj ima Slovenija ne samo znotraj univerze, zgleda, da imamo to ugrajeno v naš način delovanja, ne, da zelo težko otvorimo klastre, zelo težko otvorimo grozde, da zelo težko sodelujemo, ne, in da preveliko preveč časa porabimo pri vprašanju, kdo je v klastru, kako je, na kjerih stopnički stoji. Ne, in to so vprašanja, ki so nepotrebna. Ne, vprašanje bi moralo biti, ali je skupina uspešna ali ni. Gospod rektor, glede, težave se pojavljajo na bolj ali manj vseh fakultetah vaše univerze. Prejle ste izpostavili same akademije, tri akademije imate in če se prav preštel, 23 fakultet, ne, članic. 23, zdaj pa Akademija za film in televizijo AGRFT. Prostori, pogoji. Katastrofa. Zdaj na srečo, kasneje se bova dotaknila, vaša nekdanja fakulteta, katere ste dekan bili, pa tudi računalniška, končno dobiva torej pogoje, ki si jih zasluži. Ne? Ampak kaj zdaj, koliko lahko se, če tako rečem, konsolidira univerza znotraj sebe, da izloči tista zdrava jedra oziroma programe, ki so smiselni, ki jih bo nadaljevala, ki imajo perspektivo, ki zasledujejo tudi Bolonijo in njene cilje, koliko lahko na tem področju naredi recimo univerza sama in da se potem gre v zdraževanje teh, če hočete, štirih zdravih jeder v eno univerzo. Pa ne bo to osmerjeno izobraževanje, ampak verjetno je tudi tukaj vse skupaj povezano z vizijo države, ker ta država nima vizije, kam hoče. In kam hoče ta država,
osnovna platforma je verjetno visoko šolstvo, znanost, raziskave. Kar nekih velikih investitorjev, ki jih bomo čakali, ne bo, možganov pa ne bodo prinesli. Ne? Mene so danes vaši kolegi vprašali, ja, ni denarja, pa če bo še slabše, bo prišla trojka in potem bo sploh in oh vse še slabše. Ne? Uh-huh. Pa sem mirno odgovoril, da se s trojke prav nič ne bojim. Ker trojka bo zaznala to, o čemer mi dva zdaj govorimo. Kje ima Slovenija prednosti? Kje lahko sploh kaj naredi? In Slovenija ima edino res veliko konkurenčno prednost na področju visoke izobrazbe. Zato jaz se zavedam vseh težav, ki jih prinese masovni študij. Preveliko število študentov na univerzi. Ta hip je resnično, imate prav, je res. Ampak še slabše bi pa bilo, če bi bili ti otroci nezaposleni na cesti in ne bi niti študirali. In Slovenija se približuje cilju, ki naj bi ga imela Evropa, 40% generacije z visokošolsko izobrazbo. Ne? Vendar za Slovenijo je 40% premalo. Če je to povprečje Evrope, potem mora Slovenija iti vse 10% čez, da bo vse svoje strateške prednosti lahko uporabila. In trdno sem prepričan, da kdorkoli od zunaj bi nam svetoval, kje so naše strateške usmeritve, kje naj bo prednost, da moramo to prednost, ki jo imamo, negovati, ohraniti in seveda, če je, seveda pa mogoče bolj smotrno uporabiti, kot jo uporabljamo ta hip. Torej, visoko šolstvo. Dobro, zdaj, mogoče je vaša ocena malce subjektivna, ne? Ampak vendar ne, nekateri vam bodo oporekali. Ja. Ampak, gledajte, ali sprejmete ta izziv, da je vaš doktorat iz leta 78, da ni primerljiv z današnjimi doktorati, da je mogoče vaša diploma iz leta 1970, primerljiva z enim poprečnim magisterijem danes. Kaj pravite na to? So se, ne vem, 40-50% visoko izobraženih. Dejstvo je, da pač koeficient, se pravi, sposobnost inteligentne posameznika je različen in verjetno ne moramo biti vsi visoko izobraženi. Mi imamo zdaj kvantitativno lahko veliko število, ampak vprašanje je tih kriterijev in kako naj vrednotimo, koliko je to dejansko vredno. Poglejte, jaz spadam v tisto generacijo, ne, ki je morala narediti diploma, magisterij in doktorat. In takrat je komaj vstopila v znanost oziroma v akademske vode, šele začetek, ne? Jaz spadam v tisto generacijo, kjer je bil magisterij obvezen pogoj za vstop v doktorski študij. Nisi mogel narediti doktorata, če nisi imel magisterija. Kar mimo grede povedano, ni bilo zelo dobro, ne? Ampak ni pa bilo tudi samo slabo. Jaz sem pravzaprav med temi tremi deli, ne, nekako, bom rekel, najbolj ponosen na diplom iz leta 70. Zato, ker sem v bistvu takrat na inštitutu Jožef Štefan in na fakulteti za kemijo znotraj, takrat je bilo še znotraj naravoslovno-tehniške fakultete, ne, prvikrat v resnici samostojno, sicer z ustreznim mentorskim vodstvom, nekaj naredil, nekaj dokončal. Se ste tudi 69. dobili Prešernovo nagrado, ne? Ampak, tud s tem se lahko pohvalite, ampak ne? To je bila uvod v diplomo. Ne? Takrat sem pravzaprav prvič v resnici spoznal, kaj pomeni samostojno delo, ko moraš iz velikega števila podatkov izluščiti nekaj, kar ni izluščil še nihče pred tabo. In jaz moram reči, da želim in še vedno poudarjam, da je naša naloga pri diplomi katerega koli tipa, da študenta predvsem naučimo, kako nekaj takega zna narediti. Tist, ki je sposoben narediti iz velikega števila podatkov sintezo, izluščiti nekaj novega, tistega smo naučili kvalitetnega dela. In če bi univerza učila, tako kot marsikdo zahteva, da bi diplomant se lahko hitro vključil v delo v neki tovarni, ne bi pa imel dovolj ročnih spretnosti in ostalih spretnosti, ki so potrebne za takojšnjo vključitev v delo, ne bi pa imel tega znanja narediti sintezo in iz sinteze izluščiti nove stvari, bi imel slabo izobrazbo. Zato jaz še vedno trdim, da je v danem trenutku, v tem trenutku izjemno pomembno, da mi diplomanta pripravimo za delo za življenje, za vse življenje. In verjetno poznate to mojo primerjavo, večkrat sem že rekel, jaz sem še menil nekaj služb. Moji otroci, vnuki pa zanesljivo, pa ne bodo menjali samo služb, ampak bodo menjali poklice.
In zato je treba danes tudi način izobraževanja spremeniti in zato je bila bolonska reforma korak v pravo smer. Jaz ne trdim, da smo jo posod prav izpeljali, ampak relacija učitelj-študent se mora spremeniti. Mora začeti bazirati na neki drugi paradigmi, ne gre več samo za posredovanje znanja, ampak gre predvsem za ustvarjanje novega znanja. Zdaj, bila je narejena tudi raziskava. V začetku marca je predstavil Jan Svetlik, bivši minister v Pahorjevi vladi, sicer tudi zaposlen na fakulteti za družbene vede. Ja. Glejte, v tisti raziskavi so študenti tudi sami kritični do sebe, Bolonijo ocenjujejo tako, se pravi 40.000 bi jih lahko sodelovalo, 10.000 jih je izpolnilo te anonimne vprašalnike in ravno tisto, kar ste vi prej omenili, internacionalizacijo in izmenjave pogrešajo. Da. Torej, vedo, da je tam nekje nekaj, kar ravno ustvarja to, kar ste videli, novo znanje. Ja. Jaz sem na to knjižico, ki ima zelo zanimiv naslov, Bolonija po ljubljansko, ne? Zelo ponosen. Ker to je prva neka taka resna analiza, ne? Kaj se je sploh z bolonsko reformo na neki naši univerzi dogajalo. Ta knjižica daje zelo dobre rezultate za prvo bolonsko stopno, ne daje pa še dovolj dobrih za drugo bolonsko stopno, ker ti univerze v Ljubljani praktično v resno izvedbo druge bolonske stopne šele zdaj le vstopa. Pokazala je ta raziskava, je pokazala, da so študentje tam, kjer že imajo prvo in drugo bolonsko stopno, bolj zadovoljni s prvo kot s drugo. To je zame bilo največje presenečenje. Da so na prvi bolonski stopni bistveno bolj obremenjeni z delom, kot na drugi bolonski stopni. In tukaj nas smo pravočasno dobili podatek, kaj moramo takoj spremeniti, takoj popraviti, ne? Kajti na prvi bolonski stopni smo jih obremenili, na drugi bolonski stopni smo jim pa mogoče prepustili, a ne, preveč praznega prostora in preveč ponavljali tisto, kar so na prvi bolonski stopni že slišali. Zato gremo v temeljito predelavo programov, delno tudi v zmanjšanje števila izbirnih predmetov, kar sicer ni optimalno, je pa v danem trenutku potrebno, in na dvig kvalitete tudi na drugi bolonski stopni. Vi ste lani izvedli oziroma sodelovali v 419 evropskih projektih. Da. Je to mreženje, pa mogoče tudi po finančni plati, nova finančna perspektiva 2014-2020, tudi priložnost za univerze. Ker večkrat, ko ste bentili nad to, da dobite z proračuna premalo, ste dobili z politike pod nos, ja, so je akademije, pa bodo dobile več denarja, bodo imele prednost pri nove finančni perspektivi in tako naprej. Kaj zdaj ti evropski? Poglejte, tu res ste odprli zelo zanimivo vprašanje. In odgovor je naslednji. Mi imamo možnost na raziskovalnem delu, da konkuriramo na druga sredstva izven slovenskega proračuna. Te možnosti na pedagoškem delu nimamo. Koliko vi dobite? 15 milijonov na leto približno? Ne. Mi imamo skupen proračun Univerze v Ljubljani 300... Proračun evropskega denarja. Evropskega denarja smo dobili na zadnjem malo manj kot 20 milijonov. Leta 12, če mislim 15 milijonov, letos pa 17-18 milijonov. Ne? Letno. Podpisanih pogodb imamo čez 60 milijonov. Ne? To se pravi, v bistvu zagotovljenega denarja iz Evropske unije je več kot 60 milijonov, vendar je porazdeljeno po več letih. Ampak tisto, kar velja, ne samo za nas, za vse univerze, je, da mi lahko na kompetitivnem trgu, na konkurenčnem trgu iščemo denar, dodaten denar za raziskovalno dejavnost. Za pedagoško dejavnost pa tega ne moremo. Teh 155 milijonov, ki ste jih omenili, je ves denar, ki ga dobimo za pedagoško dejavnost. Prišli smo tako daleč, da smo v lanskem letu 8 milijonov evrov, v letu 12, 8 milijonov evrov iz raziskovalnih tržnih nalog sami namenili za izvedbo pouka. Torej, pri nas nimamo šolnine za študente, pri nas imamo šolnino za profesorje. Profesori morajo prispevati denar iz tržne dejavnosti, a ne, da pouk teče. In minister bi se moral zamisliti nad tem podatkom, da smo mi v pedagoško delo, ki je ena od osnovnih dejavnosti države, sami morali prispevati 8 milijonov. Ne? In te številke so krute. In če bi morali prispevati še dodatnih 15 milijonov za petiletnik, je to
tega ne moremo, vse ste sami povedali, koliko sredstev imamo. Ne? In tudi, a veste, če imamo mi nek raziskovalni projekt, pa del denarja prenesemo v pedagoško dejavnost, je to vprašljivo, ne? Kdaj se sme, kako se sme, kako se ne sme. Na tržni dejavnosti smo malo bolj prosti, ampak če mi delamo za neko tovarno, so običajno proračuni tako napeti, da ni tam nobenega dodatnega prostega denarja za prerazporejanje. 21. maja lani je bil eden najlepših dni v vaši karieri. Veste, kaj ste takrat naredili? Podpisali ste pogodbo za novogradnjo fakultete za kemijo in pa računalništvo. Ne? Ja. Gospodo Ružičo iz konzorcija Pomgrad pa se bojda tresla roko, ker je bila najvišja pogodba, kar je podpisal. To je eden, preveril sem, to je eden večjih projektov v Evropi, kar zadeva v visokem šolstvu. Na to ste ponosni in ste prvi, ki ste dobili kar 70% evropskih sredstev za investicijo. 85. Ja. To je, to 88 milijonov nepovratnih sredstev. Na to ste zagotovo ponosni, ne? Še posebej zato, ker je to vaša fakulteta, ki bo končno dobila odlične, da ne rečem idilične pogoje. Koliko bo? Okrog 40 tisoč kvadratnih metrov površine. Za obe fakulteti skupaj je čez 30 tisoč, skoraj se približuje 40 tisoč kvadratnih metrov, ampak tukaj gre za precej več, kot ste omenili. Najprej tukaj moram biti dovolj pošten in moram povedati, da je bil ta denar v Bruslu v prejšnji finančni perspektivi namenjen za časa ministra Zupana. Takrat je bil to projekt pod imenom Politehnika, ki je potem kasneje, tam je bilo okrog 140 milijonov in dobrih 30 milijonov tega je dobila Mariborska medicinska fakulteta, katere gradna se zdaj zaključuje. Preostali del denarja pa je bil namenjen za FKKT FRI, kot mi pravimo, Fakulteta za kemijo in kemijsko tehnologijo, Fakulteta za računalništvo in informatiko. Nekaj majhnega, en del tega denarja pa je šel, recimo 10-20 milijonov, pa je šel tudi za raziskovalne inštitute. Tokrat pogledate na kamero na spletni strani na gradbišče. Da. Imam ves čas vklopljen na posebnem računalniku, zato imam dva računalnika na mizi, ker je na enem računalniku na zaslonu praktično samo kamera z gradbišča in sproti spremljam, večinoma pa tudi popovdne, ko grem, ali pa zvečer, ko grem domov, če se svetlo, se zapeljem mimo gradbišča, tako da sproti zelo natančno spremljam, kaj se tam dogaja. Z izvajalci to moram reči samo zadovoljni. Pomgrad, Begrad in IMP, z njimi dobro sodelujemo in nimamo trenutno nobenih zamud, kljub neugodnemu vremenu v mesecu marcu. Sam projekt pa zame predstavlja v principu začetek nekega večjega, velikega, mega projekta. Skoraj trdno sem prepričan, da bi tukaj se dalo izkoristiti vse prednosti, ki jih ima Slovenija na področju farmacevtske industrije, na področju medicinske tehnike, recimo na področju novih oblik zdravljenja, na področju novih naprav za medicino in verjamem, da prej preden bom odšel v pokoj, da bom še zelo močno pomagal pri iniciranju tega projekta, v katerem bomo kaj več se pogovarjali takrat, ko bo mogoče postal malo bolj realen. Je pa bil pa bi to projekt, tako kot ga jaz vidim, ne, ki bi bil v veliki vrednosti več 100 milijonov evrov in bi v resnici lahko vodil v smer, o kateri sva prej govorila, Stanford, ne? Silicon Valley, ne samo, da tukaj ne bi bila Silicijeva dolina, ampak bi bila kaka medicinsko-farmacevtska. Odzad je tehnološki park, ne? In tukaj jaz vidim v resnici vse pogoje za nastanek nekega velikega klastra, ki bi za Slovenijo nosil koristi dolgo število let. Čisto pri koncu oddaje sva, kje vidite leta 2030 oziroma kako boste ga zasnovali tisti, ki ste deležniki pri tem vprašanju, zdaj koliko vas bodo tisti, ki so pomembnejši deležniki oziroma odločevalci upoštevali, seveda drugo vprašanje, ampak vi kot akademik, ki je lahko ponosen na svojo bibliografijo, ki ima po člankih sodeč na eno najdaljših bibliografij, kar zadeva profesorje, redne profesorje na Univerzi v Ljubljani in kje vi kot
vizionar, kot vizionar, kje kot vizionar vidite, torej visoko šolstvo? Seveda v luči vsega tega, kar sva govorila, pa ni najboljša. A veste, da me je to danes eden že vprašal, rektor Revol, je rekel, ja, pa mi moramo vedeti, kje bo univerza leta 2030, ne? Jaz zase sem rekel, jaz lahko vem, kje je leta 2030, ne? Takrat bom star 84 let in bom lahko samo, če bom še živ, preveril, kako so bile napovedi točne. Ne? Jaz v Slovenijo verjamem, močno verjamem. Še bolj verjamem v ustvarjalnost Slovencev in verjamem v kvaliteto naših študentov in naših diplomantov. Lahko vam zagotovim, da mi ni enostavno iti v razred kot profesor. Da so študenti radovedni, da študenti veliko znajo in da se želijo učiti. Mogoče jim to celo premalo priznamo in da jih bolj opazujemo iz tistega kota, ne, kot je žurka, kot je vrček piva zvečer, kot da mi vsega tega nismo počeli, ne, kot da mi nismo prav tudi zaradi tega bolj se znali vklopiti v družbo, kot mogoče pa komu manjka, da takega študentskega življenja ni preživel. In trdno verjamem, da je ta potencial, ki ga ima Slovenija, se da koristno uporabiti pod enim samim pogojem, da bomo znali zagotoviti sodelovanje. Slovenija je trenutno tako fragmentirana, tako razbita v majhne sisteme, ne, in kamorkoli pogledate, povsod smo fragmentirali. 250 občin. 213. Ali 230, no, hvala. 213. Ali 213. Ja. Čez 200 občin. A ne? V bistvu 3 ali pa 5 velikih občin. Vse je ostalo drobiš. 58 upravnih enot, recimo. Ne? Tako. Če hočete, k sreči še univerz nimamo 40, ne? Ampak imamo samo 4. Ampak naša podjetja so večinoma mikropodjetja. Niti ne majhna, niti ne mini, še manj srednja velika. Naša velika podjetja so v resnici po evropskih standardih srednja velika podjetja. Ne? Tega se bomo pač morali znati na nek način otresti. Jaz nisem za to, da se vse na silo združuje. Nisem za to. Ampak, da bi pa delovali v nekih urejenih sistemih, v katerih bi znali izkoristiti prednosti medsebojnega sodelovanja in racionalizacije, je pa pogoj. To je preprosto pogoj. In če gremo recimo nazaj na raziskovalno dejavnost, Slovenija ima en sam projekt Evropskega znanstvenega sveta. ERC, ne? Dragan Mihajlovič na inštitutu Jožef Štefan, ki ima dovolj veliko skupino s kritično maso, da je lahko to dosegel. Drugim, ne, skupinam manjka ta ustrezna velikost, ki pa se bi jo dalo doseči s tem, da kakšno stvar tudi naredimo, da jo združimo znotraj univerze, med univerzam, med inštituti in univerzam in tega sodelovanja se bomo Slovenci morali naučiti. Drugač pa, jaz sem še zmeri ponosen, da sem Slovenec. Dobro. Pa tudi ponosen, da ste bili prijatelj pokojnega predsednika republike in pa tudi predsednika vlade, doktorja Janeza Drnavška. On je nekoč dejal, da se bodo stepli za njegovo nasledstvo. Vedno je poudarjal tudi v svoje bolezni, v zadnjih dneh svojega življenja, v tistih svojih zadnjih mislih na spletni strani, kako naj ravnamo. In kaj bi danes dejal doktor Drnavšek, če bi to videl? Jaz mislim, da bi dejal tisto, kar je govoril ves čas. Mislite pozitivno, razmišljajte pozitivno, ne iskati prepir. Prepir ni produktivna zadeva. Ne? Poskušajte razmišljati pozitivno in iščite v sodelovanju pravo pot naprej. Zelo preprosto se je kregati. Zelo preprosto je modrovati in biti petelin na majhnem kupu gnoja. Ampak majhni kupi gnoja ne bodo prinesli napredka. Ja, ampak si bo leva in desna politika sposobna podati roko v znamenju. Ja, če ne, bomo morali pa odstaviti, obe. Ja, ampak vedno novi obrazi prihajajo pa podobne zgodbe, ne? Se spremljate, lejte, kar se dogaja na ministrstvu in tako naprej. Je to verjetno stvar tudi naše kulture. Ne vem. Ne, mislim, ali pa permisivne vzgoje, ki jo v kakšnem svojem intervju večkrat omenjate. Eno od posledic permisivne vzgoje je pomankanje občutka odgovornosti. Ne? To in politika je, ima odgovornost? In to je, zato pravim, s tem se strinjam z vami. Ne? Ker tukaj se vidi neposredno, ne, da ta odgovornost na nek način manjka. Ne? Ampak, poglejte, Slovenci smo pokazali
zdaj v kratkem, ne, da znamo razmišljati tudi kritično in da se znamo tudi upreti, če je treba. In jaz sem pač trdno prepričan, da je to prvi korak v pravo smer. Jaz verjamem v to, da tukaj ni končana zgodba. Predvsem se bodo morali voditelji strank in se naučiti, da mora biti znotraj strank demokracija. Jaz mislim, da je glavni defekt slovenske politike v tem trenutku, da ni znotraj strankarske demokracije. Da še zmeri imamo velikega šefa pa NCK, ne, ki praktično vsem odloči, ne, potem pa od strani pa pride kdaj, če pride. Tukaj bo pač potrebno nekatere stvari spremeniti. Jaz mislim, da bodo v Sloveniji v kratkem času uspele tiste stranke, ki bodo znale angažirati, ki bodo znale zajeti mišljenje velikega števila ljudi, ne pa upravljati samo s premajhnim številom ljudi. Po mojem mnenju ta hip z državo Slovenijo upravlja preozek krog ljudi. Čisto na koncu, sami ste predejali, preden grem v pokoj, ampak vendarle po ustavi imate pravico voliti in biti voljen. Bi vam bila politika izziv? Ne. Jaz sem dokazal, da nisem sposoben politik. Mislim, narobe sem rekel. Jaz sem dokazal, da se v politiki ne počutim dobro sam sebi in to je tisti dokaz, ki ga potrebujem. Znam pa ljudi motivirati okrog sebe, znam jih predobiti za neko skupinsko delo, znam poslušati, znam slišati in to je tisto, kar me veseli. Dokler dolg mi bo moči dajale, bom poskušal ustvarjati kake nove stvari, kake nove ideje, iskati tiste poti, ki bi tej državi dale dober izplen. In mislim, da v politiki sem svoje že upravil. Obilo dobrih patentov, zdravega, modrega, akademskega duha vam želim in da boste še naprej branik visokega šolstva in soudeležen pri njegovem razvoju v prihodnjih letih. Sicer pa hvala, gospod rektor, za tale. Jaz bi se pa tudi rad vam zahvalil. Moram reči, da ste me presenetili z vašim znanjem in iskrena hvala. Hvala tudi vam, pa še kdaj. Spoštovane gledalke in gledalci, prišli smo do konca oddaje. Vedite, da je znanje kapital, zato ga veliko in investirajte v vse sfere svojega življenja. Ob tem pa seveda dajete življenje dnem. Hvala za pozornost, vidimo se prihodnji torek. Lahko noč.